Ela pozdravlja, Rok z vami. Se spomnite videa o AI pisarni? V njem sem vas spraševal, kateri predmeti na mizi so realni, oziroma so pravi. Na mizi so bili trije pravi predmeti, vse ostalo je bilo fake. Nagrada je bila seveda naša uradna Cimet Studio majica. Dajmo si malo osvežiti spomin. Če uganete, kateri trije predmeti na tej mizi niso fake? To imamo za en kup reči. Dajte napisati v komentar, kaj ni fake. Trije predmeti so in če jih uganete, dobite našo uradno Cimet Studio majčko. Trije predmeti, ki niso fake, so duct tape, kipec, kaj je tu, puma, in seveda prenosni računalnik. Prvi ali prva, ki je pravilno ugotovil ali ugotovila, kateri predmeti na mizi niso fake, je bil ali bila Timotej Stanič, bravo! Bravo, Timotej, zaslužil si si našo uradno Cimet Studio majčko. Daj mi piši na mail, ki se izpiše tukaj zdaj na zaslonu, tvoje podatke, zato da vem, kakšno velikost ti pošljati in da se dogovorimo za prevzem tega super darila. Timotej, daj napiši v komentar, kako si gotovo, kateri trije predmeti so na mizi pravi in kateri niso. To je bilo to za danes, bravo Timotej, čestitam, ostali pa več sreče prihodnič. Dajte se naročiti na moj YouTube kanal, dajte me spremljati tudi na vseh ostalih omrežjih in z malo sreče boste v eni iz naslednjih nagradnih iger lahko tudi vi dobili našo majčko ali pa še kakšno bolj cool darilo. Rok sem bil z vami in se vidimo v naslednjem videu. Čau! Hvala!